Ok, hello. Ko viste, smo prišli v igro, kjer je 12 ljudi, to ful čudno. 12? Koliko to? 24 ljudi je. To zmagaš takoj. 12 ljudi, to ni nič. Ja, jaz sem ne biti pištola. Saj neki. Boljše kot nič. Kot vidite, imam novo to okoli. Čakajte. Okoli tega Anonymousa. Bolj jaz lahko naredim samo tako in zamenjam recimo to. Ali pa prekrijem obe in dam na veliko. Ne. Najboljšo mi je da. Če zdaj Alex umre. Čeprav mi smo na Oceanian server, ne. Zato po mojem tako malo ljudi. Še lega ful. Ja, in Okej, Alex. On že vse vzal. Tipo, noben se ne ubija tu. Dej, kakšen človek. Pam, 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 pam. What the heck? Se vidi ste kako reče. In ok. Zadenem koš. Ne. Ne, pusti sad. Ko to gliča? Iti hodit ne mora. Zdaj, vedno sem igral na Europe servis. Ja, in je tudi en glitch. Ja, ga bom zdaj pokazal. Kaj ste, ki sem vam, nisem vam povedal. Ti, če si s krampom klikal za skakat. Veste, zdaj so odstranili glitch, zdaj ne moraš reči. Je ful hitro skakalo in isto z brstom. Kot vidiste. Si. Veste strelja trrrr. Vaj tip, mi daš metke. Ajo, to ne bomo nikoli zmagali. Den šile. En, wow. Kako da je 12? O, Alex. Ful šilda zgubi se tam se. Tam kempa. Ti mi daš materijal, kje se gnimam. On zgrado bolj šel gor in ga bom prvo rašet. Ko vi ste ful lega. Ne misli samo vam lega, tudi meni. Ok, zdaj še polnilec, še polni ta čumalnik. Pa mi pomoč bodi bolj.
zaraščal tega dojenčka. Kaj? Une Kitajec! Uj, mi izgubljamo. Šo tam nujem tipom? Oh my god. Kako me je tako pet isto? Aleluja, Alex se spet živ. Give it the grupler. Смеешь. Ki mi bo nekdo revival. Čakaj, da je sploh moj? Ja. Sem nehal to končati video, ki se grafon 4 metki prav jest. Ej ti, ne tega delati. Če zmagamo igro z 12 ljudmi. Ja, ful čudno, ki so mnogo stvari. Metke. No, snajper se rabo ne uskopat. Lehka. Ja, RPG. Samo da me nobej ne ubije. Asi sem lahko da campfire. Zakaj si ga nekaj? Ja, in... Kaj zdaj mi noče odpreti? Jaz imam avtomatsko, da mi je odpre. Skar! Člověk.
Okay, to bomo pa jaz zmagali. Hoče da biti zadnji kill. Kaj je to zadnji tip? So plato. Na vrhu tam je. Ubij ga. Vesno. Aleluja, ste ga videli. Ja. Okej. Čakaj. Kaj zdaj? Ne znam kaj me naučiti na OBS. Da je resno? OBS. Računalniki, kar samo vidim. Lahko se končam snemati?